Treba je, da odložite starega človeka, kakor je živel doslej, in ki ga uničujejo blodna poželenja, da se prenovite v duhu svojega uma in oblečete novega človeka, ki je po Bogu ustvarjen v pravičnosti in svetosti resnice. Efežanom 4:22-24. Misel. Novi človek se nanaša na Boga v nas, to, kar On naredi v nas po kasanju. To se drugje v Svetem pismu imenuje novo bitje ali nova stvaritev. Sprememba je tako velika, da ni narobe, če o nekom, ki je izkusil to dobroto, po tem srečanju z Bogom govorimo kot o novem človeku. Gre za novo rojstvo, obnovo identitete. Ta novi človek ima nove občutke, načela in želje. Opustil je svoja stara načela človeške filozofije in prakse. Telo je enako. Intelektualna struktura ostaja in izkušnje preteklosti so urezane v zavest. Vendar je prišlo do spremembe v načelih in občutkih, ki so škodovali njemu in mnogim ljudem. Ta novi človek se oblikuje, da bo podoba in podobnost Boga in poklican, da hodi kot Jezus. Zato se ne igrajte s starim človekom, ne hranite svoje stare narave. Novega človeka je treba negovati, dokler se ne oblikuje in odseva samo Jezusa. Hraniti ga je treba z Božjo besedo, molitvijo, slavljenjem in pridigami, dokler se stari človek ne zmanjša in Jezus zraste. Janez 17:17. Posveti jih v resnici. Tvoja beseda je resnica. Molitev. Gospod, želim si, da si moja stara navada, ki je uživala v grehu, ne bi imela več moči nad mojo voljo in mislimi. Verjamem, da je tvoja beseda resnica in izjavljam, da ima samo tvoj sveti duh oblast nad mojim umom in občutki. Zavračam vso zavist, laž, pijančevanje, poželenje, strah, depresijo, malikovanje, čarovništvo, jezo, ponos, požrešnost. In prosim, naj bo sveti duh moj pomočnik, da se bom lahko uprl staremu človeku. Naj mi tudi omogoči, da bom želel resnico, ki prihaja od tebe. Uči me svojo besedo, ko berem, govori z menoj in mi daj smernice za mojo prihodnost. Vodi me bližje svoji volji. Hvala, Gospod, da si mi dal priložnost, da se ponovno rodim. V imenu Jezusa. Amen.